Ob koncu mini priprav v Umagu še ena v nizu pripravljalnih preizkušenj, tokrat proti drugi najboljši ekipi litovskega prvenstva. Razplet pa znan, nova zmaga v tem primeru izražena s 4 goli v mreži Žalgirisa. Selitev v Istro bomo pomnili po še enem uspešnem delovnem ciklu. Čeprav razmere niso bile kot v Turčiji, tudi ne na ravno idealni igralni površini, ni manjkalo uspešnih akcij. Lahko smo optimistični pred prvo tekmo. Vemo, da dobro igramo, stopnjujemo formo. S tekmo tekmo kažemo te naše kvalitete, ki pride do izraza. Predvsem, da smo dobri, močni žogi in vse ostalo podredimo k temu, da se nasprotnik prilagaja nam, ne pa mi njim. Tako da smo lahko zadovoljni in gremo optimistično teh 10 dni pred prvo prvenstveno tekmo. Kdo bo vladar na igrišču, je bilo jasno že po nekaj minutah igre. Pobuda ekipe v rumeni opremi in takoj vodstvo. Majer je poslal predložek z desne strani, poskus vratarjevega posredovanja ni bil uspešen, po dvoboju v kazenskem prostoru do žoge Velikonja in sledil je zaključek za 1-0. Med uvodnim pritiskom je bilo še dvakrat vroče pred golom Žalgirisa, obakrat se v glavni vlogi znašel Ibrahimi. Najprej po kombinaciji s Tavaresem, končalo se je z vratarjevim posredovanjem in kotom, po kotu pa je Ibrahimi z neposrednim udarcem proti vratom zadel prečko. Tekmeci so na drugi strani izkoristili prvo uspešno izpeljano akcijo in prišli do izenačenja. Radan je še uspel ustaviti prvi poskus, da žoga se odbila prav do Eliota in škotski napadalec v majici litovskega kluba jo je usmeril pod prečko. Nato pa 11 metrovka za Maribor. Ibrahimi je podal kazenski prostor do Tavaresa, ki ga je ob poskusu preigravanja brez usmiljenja udaril po nogi branilec Šilenas. In čeprav Litovce vodi hrvaški trener, za hrvaške sodnike dileme ni bilo. Mož s piščalko je pokazal na belo točko, žoga je vzel Tavares in zanesljivo premagal vratarja z udarcem v levi kot. Zadnja nevarnost za mariborski gol je ostala iz 23. minute z razveljavljenim golom. Po predložku z prostega strela z desne strani je Nkauskas z glavo poslal žogo v mrežo, vendar iz ofsajda. Najlepši trenutek tekme pa bo zapisan z dogodkom iz 30. minute. Odlična poteza Mertlja z atraktivnim zaključkom z razdalje. Sprejel je žogo po podaji Tavaresa in po preigravanju z natančno odmerjenim udarcem poskrbel za povišanje vodstva. In to v kakšnem slogu. Prava mojstrovina. Pridih atraktivnosti je dodal še Lesjak, po podaji Velikonje, a se spreten poskus ni končal z golom, vratar ni dovolil žogi, da bi našla pot v mrežo. Niso pa uspeli preprečiti, da bi mreža ostala nedotaknjena do konca tekme. Zatresla se je še četrtič, tokrat po sodelovanju naveze najmlajših na igrišču. Z leve strani je po uspešni akciji podal Trajkovski, Črnic pa je pritekel iz ozadja in v kazenskem prostoru učinkovito zaključil akcijo. Za končnih 4-1, kajti po uporabni podaji Ploja do Jeliča in novem spretnem napadu je v poskusu Jeliča vratar preprečil namero ter s tem še 5. gol. Ne glede na zasedbo, ki pride na igrišče, se nadaljujejo uspešne predstave. Vsi igralci, ki dobijo priložnost, upravičijo zaupanje Darka Milaniča. Priprave se prevešajo v zaključni del, ni pa več dvoma, da zdrava konkurenca opazno prinaša napredek celotne ekipe. Ja, konkurenca je v vsakem trenutku dobrodošla. Imamo kakovostne igralce, tako da trener lahko razpolaga z vsemi možnimi. Kogarkoli mislim, da da noter,
mislim, da ne bo napake.